Spregovorili bomo o tem, zakaj je seks v Sloveniji še vedno tabu. Pa ne govorim jaz zdaj o seksu za štirimi stenami doma, kjer vemo, da pari počnejo boga in pol. Jaz govorim o seksu v javnosti, se pravi o seksu v medijih, o seksu v revijah, o seksu v raznih talk showih in podobno. Seks je iz tega, razen redkih izjem, popolnoma zginil, kar pomeni, da če kakšna revija objavi po novem golo dekle, zgubi oglaševalce. Če kakšna ženska gostuje v seksualni vdaji, zgubi kakšen angažma, ker jo potem ne poznajo. Če kakšno dekle se recimo razgovori o seksu, dobi na Facebook takoj cel kup kritike, da je prostitutka, da ne rečem še ne vem kaj. Skratka, seks leta 2020 je šel nazaj v srednji vek. In še nekaj bom povedal. Predstavljajte si danes kakšno platnico plošče, recimo Woodstock plošča je šla v 70-ih letih z sliko golih otrok. Da se to danes zgodi, bi človeka prebil na križ, ker je itak vse pedofilija. Tako da, dame in gospodje, o tem bomo zdaj le govorili, še prej pa si zavrtimo en vroč striptiz posnetek, ki ga izvaja igralka Jennifer Lopez. Mi smo nazaj in Jerca, glede na to, da si dama, imaš prednost in ti predajam besedo in želim tvoj komentar na to, kar sem povedal v uvodu. Ja, glej, to, da se nekaj izrekamo, drugo pa počnemo za štirimi stenami, je odraz dvojne morale. Ne? Situacija, ki jo opisuješ, da je vse šlo nazaj v srednji vek in da naj bi bilo spolnost tabu, pa je povezana predvsem z družbenim okvirjem, ki je moralno, etično, katoliški v Sloveniji. Kar pomeni biti zapeti do vratu, po drugi strani pa vemo, da spet se vrnemo na to dvojno moralo, je v sami instituciji cerkve precej veliko problemov povezanih ravno s spolnostjo. Kar se tiče prepovedi v javnosti, govorjenja, kazanja, podob in tako naprej. Jaz zagovarjam, da se spolnost vzgaja predvsem pri mladih na zdrav način, kar pomeni, da morajo imeti neke okvirje, v katerih se lahko znajdejo in razumejo, zakaj je nekaj tako, kot je. Zdaj, če bi mi vse te gola telesa z njimi v javnosti pretiravali, bi seveda ti mladi, ki imajo prvi dostop do novih tehnologij in izmenjevanja vseh teh podob, prišli seveda do napačnih predstav. In to je nekaj, kar je treba zelo po pameti dozirati. Se pa s tabo strinjam, da je, ko je bila seksualna revolucija, so bila drugačna merila, ljudje so bili bolj sproščeni, zdaj pa prihaja do tega, da po eni strani v javnosti se o tem ne govori ali vsaj ne z neko sistematično vzgojo spolno, po drugi strani se pa za štirimi stenami počnejo stvari, ki so lahko precej radikalne živahne, kar izkazuje, da Slovenci vendar nismo tako zadrti, kot se kažemo kot kultura. Ampak, glej, Jerca, recimo, kar je meni tudi fascinantno glede Facebooka, ki je še vedno najbolj popularno in priljubljeno družabno omrežje. Recimo, na Facebooku je dovoljeno večinoma objavljati razne nasilne posnetke, mučenja, celo sekanja glav, mučenja živali in vse podobno. Če objaviš golo bradavičko, imaš blokado en mesec. Če seks samo omeniš po novem v pogovoru, lahko dobiš blokado že en teden, če greš komu v nos. Nasilje gre pa vedno znova skozi. Povej mi, kje smo kot družba zgrešili, da nam je golo telo večji tabu kot odsekana glava. Ja, to so dvojna merila, absolutno, kar je narobe. Ker nasilje se potencira, intenzivira in to se kaže tudi na vseh teh načinov produkcije filmske, ki je vedno bolj škandalozna in spektakularna. Po drugi strani se pa bojimo neke čiste erotike in lepih, tako kot si rekel, golih teles. Zgrešili smo v preprosto vrednostnem sistemu, ker nam očitno nasilje povzroča manj bolečine kot pa neke pristne, primarne, naravne oblike človeka, kajti človeško telo je nekaj lepega, Eva in Adam sta seveda bila gola in v tem ni nič napačnega, dokler ni zlorabljeno in napačno interpretirano, kar pa očitno je in mediji pri tem sodelujejo. Wolf, ti si generacija, ki je rasla ob pornofilmih, predvidevam, ker takrat ni bil možen dostop do interneta in s prve roke informacija. Prvič v zgodovini se je zgodilo, da so porno DVD-ji v trgovinah
prekriti s črno platnico, da ne moreš več videti, kaj kupiš, če bi želel kupiti. Kaj boš rekel? Kam smo prišli glede seksa leta 2020? Jaz mislim, da slabo slugo delajo temu biznisu in da tako in tako noben več ne kupuje DVD-ev. Ne? Tako da zdaj še tist mal, ki bi lahko prodal, zdaj nobeden ne bo vedel, kaj je not in nobeden v to kupil. Mislim, da je čist narobe, ker na tep je ti kot človek se odločiš, da bo stopil v trgovino z DVD-ji, a ne? Pa kupil to, kar misliš kupiti. Če pa ne maraš gledati tega in videti nagic in nagicev, a ne, potem pa ne greš v to trgovino. Jaz ne vem, zakaj je to tak problem, pa moramo zdaj na črno mazati te uvitke. A ne. Kaj pa na splošno misliš glede samega seksa in pogleda na seks v modernih časih? Se strinja z mano, da smo šli nazaj v srednji vek? Lej, jaz mislim, da smo se spremenili kot ljudje, smo se spremenili. Če pogledaš tudi na morju, ne, slovenska dekleta, mlada, jih ne vidiš več tople, skor nikjer. A ne. Včasih, v mojih letih, so bile vse tople, s kamer stopu so bile prsi. A ne. Zdaj jih pa zelo redko vidiš. A ne. In jaz mislim, da je to v teh mladih dekletih so se nekako spremenila, nekaj se je spremenilo v teh generacijah, a veš. Vsi, kot jaz slišim, te mladi seksajo na veliko, ne, pač kjer pač to delajo, ampak v šolah je zelo malo, tako kot je ona rekla, Jerca, ne, da je zelo malo poučevanja o temu, kar je zelo slabo, ker sami vemo po ameriškem tem modelu, da ne smejo piti otroci, recimo do 21. leta, vsi hočejo piti, če jim bomo odrezali dostop do seksa in tako naprej do teh vizualnih zadev, bojo to hotel še več. Ne? No, vse to v človeški naravi. Ne? Človeška narava je takšna, da kar prepoveš, je še slajše. In to, da z nekimi lepimi, estetiziranimi podobami človeškega telesa ne vzgajamo otrok tudi skozi medije, je napačno. Da se pa potencirajo druge stvari, ki so mnogo bolj nasilne, nad posameznikom je pa dejstvo. Tako da tukaj je očitno neka družbena paranoja, ki se je zgodila v trenutku teh zlorab, pedofilije in tako naprej. In so kar po defaultu vse odrezali in pač na vse, kar je povezano s spolnostjo, dali neko črno liso. Kar je seveda velika škoda, ker bo treba to zdaj spet vzpostaviti. Mi bomo zdaj le skočili na reklame in se vrnemo nazaj in zaključimo tole temo. Samo pred reklamami še izziv za vaju. Zakaj so tudi moški, v bistvu po mojem mnenju, en del krivi, da se ženske počutijo čudno, če bi se z erotiko ukvarjale javno, kajti vsak moški, ki vidi nek model, ki se po novem slika gol, ima v glavi, da je kurba, da je še hujše izraze, ne bomo uporabil, ker je prezgodna ura. Torej, kaj se je zgodilo z moškim, da je pozabil, da je erotika tudi umetnost, ne pa zgolj neka prostitucija in navadna pornografija. Gremo v reklame in pridemo nazaj. Wolf, če dam tebi besedo, to, kar sem pred reklamami rekel, torej, zakaj moški, ko vidi žensko, ki se ukvarja ali z erotično fotografijo, erotičnim poziranjem, ali v spodnem prilu, ali da je, ne vem, pozira slikarjem gola, zakaj ponove moški v tej ženski vidijo kurbo, prešušnico, žensko, ki bo takoj dala in podobno? Kam se je zgubil moški čut za to, da je tudi erotika zgolj umetnost lahko in čisto nič drugega in je ta ženska lahko poročena, ima otroka in to ne dela s tem namenom, da bo šla z njim v poslo čez 2 minuti. Ja, lej, moški, jaz ne poznam moškega, po moje ni nobenega, ki mu ne bi bila ena lepa erotika všeč oziroma v tem smislu. To je nekaj, kar vsi hočemo gledati, videti in čutiti zraven, ko se dogaja. Ne? Zdaj, tist moški, ki okarakterizira nekoga, ki se je odločil in ki želi delati ta posel, ne? Ker to je tudi posel, tako kot smo mi v skonteri, tako nektere ženske pač uživajo v tem. To ni nič narobe, ker če ne bi bilo publike, če ne bi bilo nas, ki to gledamo, ta ženska tudi ne bi to počela. In jaz mislim, da tist, ki to pač reče,
tisti moški, ki misli, da je ena ženska, ki se malo sleče tam, pa zapleše ene dve, kar kurba, ne. Prvič je zgrešil definicijo kurbe, ne. Kurba se za denar, pač ima seks z ljudmi, ena plesavka, ki pa je naredila, recimo, plesati na tej, na ta polu, ki pravimo v Ameriki, ne. To ni lahki del, to ne, lahko vsak proba, to je zelo težko narediti, sploh pa, da seksibilno izgleda in da vse to tako je, kot je. Jaz rad pogledam to, jaz mislim, da tisti moški so pač bolj hinavsko to rečejo, jaz mislim, da so škodoželjni oziroma si to toliko želijo, pa ne morajo dobiti. Ne. Maš pač no. razno razni. Kar povej, Jemca, jaz bom kratka. Prvo, ta posnetek je nekaj veliko lepšega kot vsako streljanje v James Bondu in še kje. Drugo, najstarejša obrt prostitucija je kdo najpogostejši uporabnik in zaradi koga je obstala? Moški. In kot tretje, to je čisto puritanstvo. Moški, ki reče, da je ženska ne vem kaj, zato ker dela eno ali drugo, sam pravzaprav uživa v tem in je to dvojna morala in so to dvojna merila, da on v bistvu nekaj, kar obsoja, občuduje. Ne, to je tako kot svojo ženo bi imel dobrotu zapeto na vsako drugo mladenko, ki pride mimo v prekratkem krilu pa gleda. Jezen to je zdaj ne nekaj, dobiti. Kar je v bistvu nekaj, kar je brez veze. Ob koncu moški, te teme... Ob koncu te teme morda samo še zadnje vprašanje, pa na hitro mi oba odgovorta. Prav uradni podatki kažejo, da Slovenci obožujejo svinganje, swing klube, menjavo partnerjev in razne orgije, ampak pasta to, hodijo v tujino in pustijo v tujini na milijone evrov mesečno. Pasta to, mesečno, to je Avstrija, to je Italija, v Sloveniji pa tega ne bi upali početi, ker jih lahko kdo vidi in bo vse narobe. Zakaj vidva mislita, da je v tujini to cool narediti, pri nas pa bog ne daj, da bi me kdo videl. Čeprav ga tam tudi dejansko marsikdo lahko vidi, ker tak vsi hodijo tja. Na hitro odgovor od vsakega, potem pa gremo na zadnjo temo. Zakaj so? Ja, no, Wolf, daj. Mislim, da ni vprašanje, da ne bi doma delali. Tako, kot si rekel, bojijo se, ker Slovenija je mehna, takoj bojo vsi govorili o tem in si pač na žalost pokvar življenje s takšno stvarjo. Ne? Jaz sem proti tem masovnim seksualnim variantam, čisto iz zdravstvenih razlogov, pa tako naprej, ampak pač ne delajo, kar hočejo. Ne. Ja, za vaju retorično vprašanje, zakaj so sosede v palačinke boljše kot domače? Čisto zares je pa tako. Slovenci so pač malo bolj zavrti že po mentaliteti, navzven, a ne? Navznoter pa živahni Balkanci. In seveda, ker sosedje in ker lahko kdorkoli zve za to, kaj počnejo, se raje zato odpravijo v tujino, nedvomno zato zapravljajo denar, ki ga sicer težko prigarajo, ampak to pač kaže na neko nesproščenost in zategnenost, ki jim družba ne dovoljuje, da bi se sprostili in potem to iščejo drugje. Wolf, ti si rekel, da nisi za te masovne zadeve. Kaj pa, da ti partnerka predlaga trojčka ali pa četvorčka pa dve baby pripele v poslo, bi se branil ali kaj bi rekel, da se lahko okužiš, pa ne bi upal? Le, jaz sem pred leti to že vse naredil in nimam več teh motivacij, ker pač takrat v tistih časih ni bilo teh problematičnih bolezni in vsega tega. Smo imeli, jaz bi rekel, zelo veliko srečo, da smo v tistih časih gor rastli. Na srečo sem že šel skozi te faze in ni potrebe nobene. Jaz Dobro. Se znam tudi na druge načine zabavati, če vravenem. Zdaj pa mi, glede na...